kolege vrhajali ima. Krasan aplauz za sve Majere I Majerče. No vi ste u gor, more biti u to, da je Majer samo pelo tu psa. Oba će mi u pes prevenak, I u ka preveč kužuru, zato ima za malo ka samo vzil. Kasi, kače mu te imamo pokalijo, da mi je naš podankri. Naj se vedo, še se vedo, znala je tudi komisija, kak najvič. Evo ga, zdravo, še skona najvič. Pa, pa, pa. Vidite, nač mahat, nač mahat. E se preveč. Ampildo pa zvali. Ja, gol, kar počasno. Ta kon mu ne povjeti, na te vidim, ima že dva na desi. Od tega je jedan skoraj preživljen. In tako je krasna vlaza, najmočnejšega prinesete, največjo. In tako, o, lej ga živijo, še enkrat naš krasna poskonta, in seveda folkloristi kulturnega društva Bohinj, pa Srednja vas, pa Kamanje, to je cel kompletni sprevod. Naših vrlih folkloristov, še tistih ljudi, ki obdržijo staro tradicijo, stare folklorne izročila ali pa seveda staro slovensko izročilo. Jaz upam, da bojo te tajnti prišli počas nazaj, ker vidim, da je tale fante to že navajen, da je treba zdaj nekaj narediti, pa torej ne more to lepo moderno skozi poloblan smo enkrat tudi Bohinjcem in svojo občino, kaj se že imamo. Ampak bomo mi potem pa sredi še stojni. Sir, where do you come from? Does it matter? I'm here now, that's all.